Živjo! Živjo, sva Kaja in Katja in danes sva na prav posebni lokaciji. Za prvo sva izbrali Piran in zdaj si greva pogledati tole cerkvico za nama. Torej, lepo pozdravljeni v naši župnijski cerkvi svetega Jurija. Kot lahko vidite, gre za veliko cerkev, za tako majhno župnijo, kot je Piran. Dejansko lahko od tukaj izpred cerkve vidimo 3 države, Hrvaško, Italijo in Slovenijo. Ob raziskavah pred par desetletji, ko smo tukaj sondirali cerkev, smo odkrili ostaline tako imenovanega še predrimskega, morda histrskega templja, zagotovo pa ostaline rimskega templja izpred 2000 let. V 5. in 6. stoletju naj bi sem prišli kristjani in so na temeljih, na osnovih tega rimskega templja postavili starokrščansko cerkev, ki je bila seveda manjša, ožja in krajša. Vse nekje do 9. in 10. stoletja, v dobi romanike, se je tudi Piran širil in tako je tudi cerkev zrasla. Kot zanimivost lahko povem, jaz sem prišel v to župnijo leta 2000 kot župnik, takrat nisem poznal Pirana niti te cerkve. Bil sem tako rekoč besedno vržen v morje in se je bilo treba naučiti plavati. No in kasneje sem ugotovil zgodovino te župnije, tega mesta in sam sem recimo v 1000-letni zgodovini, če rečemo, kolikor zagotovo župnija obstaja, šele 3. slovenski duhovnik. Torej, cerkev leta 2000, ko sem prišel semkaj, je bila v dosti klavrnem stanju. Vedeti moramo, da tukaj je velik problem soli, te izpostavljenosti vetru, buri, vremenskim neprilikam in zato je bilo potrebno takrat zavihati rokave in jo najprej statično sanirati, nato pa restavratorsko se pričeti obnovo oltarjev slik. To delo še ni končano, v 20 letih se je nekaj naredilo, ampak tukaj je potrebno še veliko truda in veliko sredstev, da bi cerkev zasijala v vsej tej baročni lepoti, ki je jo nekoč imela. Torej, tukaj vidimo letnico na klopeh 1709. Pomeni, da so te klopi, na katerih sedaj sedim, stare 313 let in vsakič, ko pridem sem v cerkev, se spomnim na to, koliko generacij ljudi je v teh 300 letih tukaj sedelo, molilo, prosilo, se zahvaljevalo, koliko različnih življenjskih usod in sam se čutim kot župnik v bistvu počaščen, da sem lahko del te zgodbe v tej cerkvi, da lahko zanjo skrbim in da sem en delček te verige v teh stoletjih, se pravi, da mi je to zaupano v varstvo. Smo v lapidariju, v 3. delu Župnijskega muzeja, torej gre za zbirko kamenitih delov, ki smo jih našli ob obnovi te cerkve oziroma tudi ostalih piranskih cerkva. No in tukaj je na tem prostoru so najlepši kosi razstavljeni, od romanike do baroka. Opozoril bi na to romansko tranzeno, gre za originalno okno prvotne krstilnice, ki je bila pred cerkvijo, se pravi 1000 let staro okno iz enega kosa. Zadnji element, ki ga je ta muzej dobil, pa so zagotovo fascinantna originalna krila, originalna nad Angela Mihaela, torej našega kipa, ki so stara letos 253 let. Pred 4 leti je namreč močna burja angela poškodovala in del krila
je pristal na Tartinijevem trgu, hvala Bogu, brez kakšne smrtne žrtve ali poškodbe. No in potem smo bili prisiljeni angela sneti iz 50-metrskega zvonika. Prvič v življenju je dejansko letel, kajti na pomoč sem poklical Slovensko vojsko s helikopterjem, nato je šel v Ljubljano v restauriranje in ravno sedaj, 15. oktobra, bo 4 leta, kar se je osvežen vrnil nazaj na svoje mesto. Zvonik, ki je tako rekoč kopija zvonika svetega Marka, sicer manjši, meri v višino samo 50 metrov, ampak torej imamo kopijo svetega Marka. Zanimivo pa to, včasih povem turistom, da je ta kopija starejša od originala, kajti pred dobrimi stoletji se je v Benetkah zvonik zrušil in so ga morali na novo zgraditi, naš pa že dobrih 400 let stoji in upam, da bo še kakšnih 100 let stal. Izvajate tudi oratorij ali mogoče kakšne druge tradicionalne dogodke, če opišete malo dogajanje v cerkvi? V župniji, ja. Ne, oratorijev žal ne, ker enostavno ni otrok. To je eden temeljnih problemov tudi Pirana. Starostna struktura ljudi, mlade družine se izseljujejo, tako da žal že pri veruku imamo velik problem, so tudi razredi, ko ni napisan niti enega otroka. Je cerkev zelo turistična, jo pride pogledati veliko turistov? Ja, zagotovo. To je, kot rečeno, ena točka v Piranu, ki je najbolj opazna daleč naokoli in vse skupine turistov, mislim skupine iz cerkve sveta, ki prihajajo, kot tudi posamezniki, se sprehodijo sem do cerkve. Zaradi tega smo tudi odprli župnijski muzej in zvonik, tako da lahko imajo turisti možnost si to ogledati. Vprašanje je, koliko časa si vzamejo. Mi lahko zaupate, poveste tudi kakšno zanimivo anekdoto te cerkve? Ja, gotovo se je tukaj v stoletjih veliko stvari nabralo. Jaz sam, kot rečeno, sem tukaj 22 let. Veliko porok je tukaj iz celega sveta, iz Pirana še najmanj. Prihajajo pari se poročati iz Slovenije, pa tudi od v bistvu vseh kontinentov sem že imel pare tukaj, razen Antarktike. Je pa tudi zanimiva, tudi poleg koncertov, kot sem omenil, recimo ena zanimivost je, pred 4-5 leti smo imeli tukaj Bollywood. V tem času imamo Hollywood v Piranu, ampak pred 5 leti je bil Bollywood, ki je snemal tukaj film. In prišli so do mene, ker so hoteli uporabiti tudi cerkev za prizor poroke iz Bollywooda. In je bilo zanimivo, ker sem rekel, to verjetno pa ne bo šlo, ker če je Bollywood indijski film, vemo, da večina Indijcev je hindujcev. Sem rekel, hindujska poroka pač ne gre v katoliški cerkvi. In mi režiser pravi, ne, je scenarij tako napisan, da gre za mešan zakon. Eden je hindujec, drugi je katoličan, spoznal se je na cerkveno zakonodajo, sem rekel, okej, v tem primeru pa lahko naredimo sceno poročnega obreda. In potem sem ga vprašal, kdo bo pa igral duhovnika. Pravi, vi ne. Sem rekel, to ne bo šlo, pač ne znam hindi in moja angleščina se bo pa čutilo, da ni ne indijska, niti angleška. Pravi, ni problema, v scenariju je vse tako, da se to dogaja v Sloveniji no in dejansko mu nisem verjel. Pride dan snemanja, pripravimo vse, izvrstna ekipa, ki je vedela, kaj počne. Pravi, ne greš to masko, prosim, se lahko pripravite za vlogo. No in tako sem igral samega sebe v bollywoodskem filmu, tak v bistvu anekdota, ki je bila prav simpatična. Kaj je pa po vašem mnenju posebnosti cerkve, če lahko eno izpostavite? Kaj je tisto, zaradi katerega bi ljudem rekli, da se to cerkev pa morate priti pogledati?
Vsekakor, če kdorkoli pride v Piran, če ni bil v cerkvi svetega Jurija, ne more reči, da je bil v Piranu, če je šel samo na kavo na Tartinijev trg. Cerkev je, kot smo videli, polna zgodovine, polna umetnosti, polna tudi vsega tega, kar je v stoletjih, kot sem dejal, toliko generacij tukaj premolilo, preprosilo in to se v tej cerkvi čuti in mislim, da obiskovalec, vsak, ki pride v Piran, si mora vzeti čas, da se povzpne na to majhno vzpetino, tudi da lahko, da se nekje z tega vrveža, Piran, vemo, da je ozke ulice, polno ljudi, da se lahko tudi duhovno umiri tukaj.